Sem Amadej iz Kranja. Sem dijak srednje šole in obiskujem tretji letnik. V prostem času se rad ukvarjam športom, med drugim tudi tečem, plavam. Rad preživljam čas v naravi, sem tudi skaut in nedvomno se rad tudi družim z drugimi ljudmi. V življenju me zanimajo področja, ki se dotikajo tako človeka kot narave. Recimo še posebej me zanima biotehnologija in mikrobiologija. In zanima me sodelovanje v politiki in soustvarjanja politike Mlade Slovenije. Politika me večinoma zanima, ker smo ljudje vpeti v eno družbo in to daje družbi oziroma samemu posamezniku en pomen. Probleme mladih vidimo temu, da velikokrat se glas mladih ne upošteva, se ne sliši oziroma se ga zatapka. In na tak način ne pride do pravega sodelovanja. In Mlada Slovenija oziroma Nova Slovenija je eden izmed tistih glasov, ki širi mladi glas oziroma ga povzdiguje naprej in daje širši javnosti na oglasno desko, zato da ga vsi vidijo in slišijo. Na prvi šut sem se odločil za Novo Slovenijo, ker ima za glavno barvo izbrano modro barvo, ki je tudi moja najljubša, ter zaradi tega, ker je razumna in podpira moje vrednote oziroma jih zagovarja. Pomagal sem tudi na kongresu stranke Nove Slovenije, ki je potekal v Brežicah. Imel sem se ful fajn, pomagal sem, veliko sem se naučil od tega, da pomembno je sodelovati, pomagati in soustvarjati. Svojega prijatelja bi povabil v politiko oziroma Mlado Slovenijo s tem, da se imamo zmeri fajn, pogovarjamo se o zanimivih temah, pri pogovorju lahko zmeri sodeluješ in vsi argumenti so zmeri pravilni, ni niti enega napačnega. Glas mladih v Novi Sloveniji se sliši, vrednoti in ceni in zato smo mladi v Novi Sloveniji vedno dobrodošli. Lajkajte, všečkajte stran, šerite ta posnetek in delite s svojimi prijatelji. Pač dodajte me za prijatelje.